Če želite dobro optimiran proces brizganja plastike, potem so simulacije brizganja plastike zagotovo prava odločitev. Z njimi hitro in predvsem učinkovito napovemo in odpravimo prekomerne deformacije, postavimo optimalen dolivni sistem, analiziramo zračne ključke in napovemo estetske napake. Že v razvojni fazi izdelka lahko opozorimo na kritična mesta in tako predlagamo nekatere konstrukcijske rešitve, ki zagotovijo estetsko dovršen izdelek. V teku so sodobno inženirsko prakso zagotovo poiščemo odgovore na vaše razvojne izzive načrtovanja brizganja plastike in same proizvodne izdelkov.